Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Ob visokih številkah okuženih so včeraj začeli veljati strožji ukrepi. Z doslednim upoštevanjem bo zaostritev ukrepov lahko kratkotrajna, epidemijo lahko omilimo do decembra. Če ne bomo previdni, se nam trenutni val lahko podaljša do februarja. Danes so stanje epidemije predstavili trije državni sekretarji, Simon Zajc, Damir Orehovec in Franc Vindišar. Epidemično stanje v državi je skrajno resno. Bolnišnice so na pragu zmogljivosti. Za celovito obvladovanje trenutne epidemije na terenu smo vzpostavili koordinacijo in mobilizacijo celotnega zdravstvenega sistema, torej javnih in delno torej javnih zdravstvenih zavodov, koncesionarjev in zasebnikom. Le tako bomo lahko delovali na operativni ravni usklajeno, lažje razporejali kader in po potrebi tudi opremo. Zdravstvena stroka je jasna, razmere so resne. Vsak od nas pa lahko z doslednim spoštovanjem priporočil zdravstvene stroke in upoštevanjem določil v petek sprejetega odloka pripomore, da se bo epidemija začela umirjati. Samo, če jih bomo dosledno torej spoštovali, bodo lahko vrtci, šole, fakultete ostali odprti. Torej, sporočilo je jasno. Moramo se odločiti, ali želimo pouk v šolah, ali želimo izobraževanje na daljavo. Poostreni inšpekcijski nadzori v preteklih dnevih so gotovo dodatno pripomogli k bolj doslednemu spoštovanju pogoja PCT. Namen odloka je nadzorovano druženje, nikakor ni namen omejitev gospodarske dejavnosti. Pri sprejetih ukrepih smo sledili vzorom sosednjih držav, recimo Avstrije, Italije, kjer prav tako zaostrujejo ukrepe. Nadaljujemo s podatki. V ponedeljek so v Sloveniji ob 7615 PCR testih potrdili 3344 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih je bil tako 43,9%. V bolnišnicah zdravijo 874 covidnih bolnikov ali 31 več kot dan prej. Na intenzivnem oddelku jih je kar 193, kar je 3 več. Umrlo pa je žal še 12 naših sodržavljanov. Najmlajši bolnik, ki potrebuje intenzivno zdravljenje, je star 28 let, najmlajši bolnik na navadnem oddelku pa 20. Po oceni NIJZ je v državi 37669 aktivnih primerov okužb. Sedemdnevno povprečje številnih potrjenih primerov se je dvignilo na 3178, kar je 316 več kot dan prej. 14-dnevno povprečje števila potrjenih okužb na 100 tisoč prebivalcev pa je 1785 oziroma 50 več kot dan prej. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je tako cepljenih 1.197.399 ljudi oziroma 57% vseh prebivalcev. Slovenija se zaradi sebičnosti nekaterih nahaja v veliki krizi. Številke okuženih naraščajo, vladajoča politika se trudi omejiti še večjo škodo. Na drugi strani politike pa je ravno obratno. Kot kaže, so v socialnih demokratih naklonjeni temu, da umre čim več ljudi. Na eni strani za smrti krivijo vlado, na to pa na višku četrtega vala skličujejo množična zborovanja. Vidna predstavnica stranke socialnih demokratov Brigita Skela Savič je namreč pozvala k udeležbi na protestu, ki naj bi se odvijal 12. novembra. Groteskno je, da gre za predavateljico, ki študente na Fakulteti za zdravstvo Angele Boškin poučuje o varnosti pacijentov. Sedaj pa aktivno prispeva k poslabšanju stanja za večino pacijentov zaradi naraščanja okužb. Tovrstna dejanja jasno kažejo, da v socialnih demokratih govorijo eno, delajo pa vse, da pridejo nazaj na oblast. Tudi preko trupel, če je treba. Vršilec dolžnosti direktorja STA Igor Kadunc je danes pojasnil podrobnosti pogodbe o upravljanju javne službe STA do konca leta, ki sta jo v ponedeljek podpisala z direktorjem UKOM-a Urošem Urbanijo. Kot je poudaril, podpisana pogodba ni enaka predlagani strani UKOM-a, STA pa je pri tem pristala na določene kompromise. Tisto, kar bi rad povedal, je, da za podpis vsake pogodbe mora biti volja dveh strani, in lahko sta si še tako blizu, ampak če ni dogovorjeno vse, do podpisa ne pride. Ta petek, prejšnji teden, so pa nekako se očitno zvezde tako postavile in tudi
napor mene tukaj in verjetno tudi na drugi strani, da smo, da smo prišli do rešitev, ki so sprejemljive nekje za obe strani. UKOM bo pripoznal naše zahtevke od začetka leta, to gre 4 krat 169 tisoč evrov. Včeraj smo dobili nakazanih ta prvi obrok, skoraj 150 tisoč evrov, ker je bilo takrat nekoliko manj teh osnov, ki so zdaj za obračune. In zdaj seveda tisti problem ta glaven, kaj je, ne, kakorkoli obračamo zakon o Slovenski tiskovni agenciji, najdemo to, da prodaja fotografije, oziroma da o fotografijah najdemo samo to, da je to del javne službe. Ni navedeno v tržnih dejavnostih. In to je seveda zapisano na tak način, da v primeru kot tolmačenja, kot se je bilo zdaj predlagano, 9 let ni bilo problema, zdaj pa je, enostavno lahko ugotoviš samo to, da temu je tako. Zdaj, seveda, kot direktor, ki sem prišel sem, in kot vsak direktor se mora zavedati, da sprejema določene odgovornosti. V primeru nelikvidnosti podjetja, ki ga vodiš, si dolžan po zakonu ukrepati. Mojemu predhodniku to še ni bilo potrebno. Ne, jaz nisem bil prisiljen v podpis pogodbe. Jaz sem ocenil, da so izpolnjeni vsi potrebni pogoji in da je tekst pogodbe tak, da ga lahko podpišem. Sladkorna bolezen prizadene veliko ljudi vseh starosti, ob tem pa zbolevajo vedno mlajši. Z ukrepi za zdrav način življenja, zgodnim odkrivanjem in zagotavljanjem dostopne in kakovostne zdravstvene obravnave lahko pomembno prispevamo k preprečevanju te bolezni. O prihajajočem svetovnem dnevu sladkorne bolezni je Društvo za zdravje srca in ožilja organiziralo predavanje na temo sladkorne bolezni tipa 2 in z njo povezanih srčno-žilnih zapletov. Pri sladkornih bolnikih se nam reč kar 3-krat pogosteje pojavijo srčno-žilni zapleti, ki lahko v številnih primerih povzročijo prezgodnjo smrt. Sladkorna bolezen zaradi svoje pogostosti ter zahtevne obravnave predstavlja velik izziv. Na podlagi številnih raziskav pa tretjino bolnikov s sladkorno boleznjo prizadene vsaj en srčno-žilni dogodek, ki povzroči kar 70% prezgodnjo smrt. Povečana koncentracija glukoze v krvi namreč nevarno spremeni celično presnovo, ki postane toksična za različne organe ter ožilje. Zdaj, ali so to majhne žile, kot so žile v očesu, žile v ledvicah ali pa majhne žilice, ki prehranjujejo oživčanje. Po drugi strani pa lahko prizadane velike žile, torej bodi si žile možganov, bodi si nog, bodi si srca, lahko pravzaprav katerekoli žile v telesu. Za uspešno terapijo zato ni zgolj dovolj urediti sladkorno bolezen, temveč je nujno individualno oceniti tveganja za srčno-žilne bolezni. Zdraviti je potrebno povišene vrednosti maščob v krvi, povišen krvni tlak in spremljati delovanje drugih življenjsko pomembnih organov. Mi bolnikom sladkorno bolezni v ambulanti svetujemo, da si merijo krvni tlak na domu Naša naloga nekako je, da v bistvu ob vsakem ambulantnem pregledu tudi nekako uravnamo terapijo za krvni tlak. Celostna obravnava bolnika pa prinaša številne pozitivne rezultate. Na ta način lahko po besedah Janiča za kar 75% znižamo tveganje za srčno-žilne dogodke v prihodnje. Sladkorni bolniki imajo namreč veliko večje nagnjenje k aterosklerozi. Predvsem pa to zelo veliko nihanje največ doprinese, ne? Ker to nihanje krvnega sladkorja iz visokih v nizke vrednosti sproža določene oksidativne procese, ki kvarno delujejo na žilno steno. Kot pravi Janič, se je tudi pri bolnikih, ki srčno bolezen že imajo, potrebno posvetiti odkrivanju morebitnega pojava sladkorne bolezni. Določen delež bolnikov, ki je kar velik, ima še neodkrito sladkorno bolezen, sploh sladkorna bolezen tipa 2, je tista, ki počasi tli, dokler se ne manifestira. Lahko je prvi znak, da jo prvič odkrijemo, če nekdo utrpi nek srčno-žilni zaplet.
Za obravnavo sladkornega bolnika pa so potrebni številni strokovnjaki, saj o uspešnosti zdravljenja odloča več stvari. Stroka si ob tem prizadeva odkriti nova zdravila. Tudi naše zdravnike zdravimo z naprednimi zdravili, če je to potrebno, če ne dosegajo silnih vrednosti, ponavadi takrat, ko so že doživeli kakšen dogodek, ne, to so zdaj monoklonska protitelesa ali pa interferenčna RNA, ki zdaj prihaja. Sladkorna bolezen je resen problem, saj lahko tako moškim kot tudi ženskam občutno skrajša življenjsko dobo. Če bolezen pravočasno odkrijemo, jo lahko čim prej začnemo ustrezno zdraviti ter tako poskrbimo za prihodnost. Popoldne bo na Primorskem pretežno jasno, pihala bo zmerna burja. V notranjosti Slovenije pa bo zmerno do pretežno oblačno, več jasnine bo na severovzhodu. Sledi vremenska napoved. Danes bo na Primorskem pretežno jasno, pihala bo zmerna burja. V notranjosti bo zmerno do pretežno oblačno in zjutraj ponekod megleno. Najvišje dnevne temperature bodo od 5 do 11 na Primorskem do 16 stopinj Celzija. Jutri se bo tudi na Primorskem zmerno pooblačilo, burja bo oslabela in ponehala. V notranjosti Slovenije bo precej megle in nizke oblačnosti. Jutranje temperature bodo od minus 2 do 4, na Primorskem od 5 do 9, najvišje dnevne od 6 do 10, na Primorskem od 15 do 19 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Držite se ukrepov, kajti namenjeni so naši varnosti. Toliko zaenkrat z moje strani. Ostanite zdravi. Nasvidenje.